Oktober je mednarodni mesec boja proti raku dojk, najpogostejšem malignem obolenju žensk v razvitem svetu. Stanka Kuplenk iz Dolenjske je za to boleznijo zbolela pred 12 leti. Odkrila sem pa čisto slučajno, bom rekla, pod tušem. Takrat sem bila stara 43 let in sem si rekla, spremembe so se začele v bistvu na telesu, tudi tako človek jih opazi in sem si rekla, nič posebenega to ne more biti. Kaj pa se mi je to na pomlad začelo res zelo spreminjati. Resmo velikosti bunkice iz graha je prišla recimo na velikost oreha. Takrat me je pa zaskrbelo in sem imela to srečo pač, da je bila moja sestrična onkolog. In sem jo kar pobarala. A mi pogledaš? Ko sem si dajala jopco dol in je samo rekla, kaj si pa čakala. Za Stanko so se nato začele dolgotrajne preiskave, biopsija, na koncu tudi operativna odstranitev dojke in bezgavk. Odločila se je za rekonstrukcijo. Sicer se za to odločile 5% obolelih žensk. Odločila sem se za rekonstrukcijo in to z lastnim tkivom. Delal mi je doktor Arneš. Res me je, bom rekla, da me je takrat presenetilo, predstavljala sem si to, da je mogoče lažje, ena izmed lažjih operacij, ampak ni. Je zelo težka, tudi boleča, bom rekla naporna za telo. V Sloveniji za rakom dojke vsako leto zboli 1300 žensk, umre jih 400. Presenetljivo, ta bolezen lahko prizadene tudi moške, od 10 do 15 letno. Strokovnjaki opozarjajo, da bi bila umrljivost nižja, če bi bolezen odkrili prej. Pred 30 leti, 35 je zbolelo 600 žensk, tako da se je število podvojilo v teh letih. Rak ni ena bolezen in nima enega povzročitelja kot naprimer angina ali pa tuberkuloza. Govorimo o dejavnikih tveganja in ne o povzročiteljih. Pri raku dojke je še nekaj specifičnih, to so vezani na spol, rekli smo, da že predvsem zbolevajo ženske, potem starost, zbolevajo predvsem ženske po 50. letu, čeprav zbolijo tudi mlajše, in so nekaj tudi teh faktorjev rodnosti, kot so zgodnja menstruacija, pozna menopavza, nerodnost, nedojenje, porod po 30. letu. Zdravljenje je tudi precej individualno. Vemo, da se odločamo glede na starost ženske, na velikost tumorja, na razširjenost bolezni. To se običajno pred začetkom zdravljenja ugotovi stadij, rečemo. Potem pa se zdravi z kombinacijo operacije, kemoterapije in obsevanja. Rak dojk je kronična bolezen, ki spremeni življenje bolnice, pa tudi njene družine in lahko zelo vpliva na medsebojne odnose. Na začetku se je res pojavil strah. Zelo velik že beseda rak me je, te recimo stresete. Ne? Potem sem ratala nekje jezna. Ne? Zakaj se to dogaja pač meni, kaj sem pa naredila tako narobe, da se pač to mora meni dogajati. Ne vem, se pravim, največ pa je bilo res strahu. Pa si iščeš si nekaj, kar bi te dvigalo, pa se ne moreš. Ne? Nekaj te posrka. Vedno me je nekaj, bom rekla, spotaknilo. In vedno padeš in se zopet težko, ampak se pobereš. In to je najvažnejše, da se pobereš. V prvi vrsti, bom rekla, so mi stali ob strani moji 3 otroci. In mož seveda je bil tudi, bom rekla, med tistimi, čeprav sem včasih začutila, da njega skoraj bolj strah kot pa mene.
Zelo, zelo veliko oporo pa mi je nudila moja sestrična. Ja. Na njo sem se lahko zanesla, bom rekla, 1000%. Jaz sem, ko sem stala in ko mi je bilo najtežje, sem se oblekla in sem šla v naravo. Tam sem črpala energijo. Dovolila sem recimo in soncu in vetru in mrazu in vsemu, da mi je nekje predelalo vse in meni je bilo to lažje. Redno in pravilno samopregledovanje dojk je ključno za odkrivanje zgodnjih sprememb na dojkah. Za rakom dojke ne zbolevajo zgolj starejše ženske, pač pa tudi punce, mlajše od 20 let. Dojke si je potrebno natančno pregledati 7. do 10. dan po začetku menstruacije. Obstajajo tudi že aplikacije z navodili za samopregledovanje. Tako da jaz polagam vsem ženskam, naj se imajo rade, naj mislijo na se, ker nihče ne bo mislil na njih, če ne bojo same. Tako da. Še hodim enkrat na leto, grem še na kontrolo, tako da zaenkrat je vse v redu. In sem zelo vesela, da je tako.